Od mikro do makrokozmosa sledimo desetkratnim povečavam. To je potovanje z veliko hitrostjo, skoki razdalj, torej imajo faktor 10. Začeli bomo z 1 metrom in ga povečevali, dokler ne pridete do makrokozmosa in meja imaginacije, torej predstavljanja. Kasneje se vrnemo malce hitreje do točke, kjer smo začeli. Na našem potovanju v nasprotni smeri bomo prav tako zmanjševali razdalje s faktorjem 10 in nadaljevali tako, da bomo šli v mikrokozmos. Opazujte prislikovanje zakonitosti vesolja na makro in mikro ravni in pomislite, česa vse se mora človeštvo še naučiti. Srečno pot! 1 meter znaša naša oddaljenost od čopa listov na vrtu. Sto metrov oddaljenosti. Na tej razdalji že lahko vidimo meje gozda in njegove značilnosti. 1 kilometer. Razdalja preide iz metrov v kilometre, od tu je že mogoče skočiti s padalom. 10 kilometrov. Ogledujem si lahko mesto, toda ne morem več opaziti hiše. 100 kilometrov. Oddaljenosti. Na tej višini lahko vidim površino dela, na primer Floride v ZDA. 1000 kilometrov. Fotografija je narejena iz satelita. 10 tisoč kilometrov. Vidimo severni in južni del ameriškega kontinenta. 100 tisoč kilometrov Zemljo vidim kot majhno žogico. 1 milijon kilometrov Zemlja in belo označena krožnica Lune, planeta Zemlje. 10 milijonov kilometrov del zemljske orbite je obarvan z modro barvo in še komaj vidno. Orbite Zemlje in Venere. 100 milijonov kilometrov. 1 milijarda kilometrov orbite, ki jih okrog Sonca ustvarjajo Merkur, Venera, Zemlja, Mars in Jupiter. 10 milijard kilometrov na tej višini lahko opazujemo orbitale planetov celega sončnega sistema. 100 milijard kilometrov sončni sistem je videti kot majhen atom. 1 trilijon kilometrov naše sonce je ena svetlejših zvezd na nebu. Njegovih planetov pa ne vidimo več. 1 svetlobno leto oddaljenosti. Oddaljenost 1 svetlobnega leta Sonce je še vedno pomembna svetla kroglica na nebu. 10 svetlobnih let. Sonca ne vidimo več. Tam, kjer bi moral biti, je le še praznina. 100 svetlobnih let. Vidimo čisto druge zvezde in zvezdne meglice, oblake. 1000 svetlobnih let sedaj si ogledujemo že del naše galaksije, Mlečne ceste. In res, pri natančnem opazovanju pod čistim nebom to mlečnost tudi vidimo. Sto tisoč svetlobnih let. Nadaljujemo z ogledom Mlečne ceste, Via Lactae. Aborigini jo imenujejo pa reka mleka, kako podobno. 1 milijon svetlobnih let, tu lahko vidimo celotno galaksijo Mlečno cesto z levosučnimi kraki, kjer se nahaja tudi naše osončje. Obenem vidimo še par drugih galaksij. 10 milijonov svetlobnih let. Iz te razdalje so vse galaksije videti majhne in med njimi je že veliko praznega prostora. Isti zakoni veljajo torej v vseh telesih sveta. Še naprej bi lahko preko domišljije potovali navzgor, toda sedaj se bomo vrnili. Nazaj, v naš in nato v mikrosvet.
Prispeli smo na našo izhodiščno točko. 10 centimetrov. Skratka, sedaj gremo v mikrosvet. 10-kratno pomanjšavo. Lahko opazujemo posamezne liste. 1 centimetr lahko opazujemo drevesa s to strukturo površine lista. 1 milimetr vidimo celice lista. 100 mikronov vidimo notranjo strukturo celice in pregrade, ki jih ločujejo. 10 mikronov ogledujemo si njeno notranjost, torej celice. 1 mikron vidimo jedro celice, kromatin. 1 mikron proučujemo posamezne dele kromosomov. En angstrom, kot da se pred nami oblaki pare zvezdnega neba. Ne, so le elektroni in drugi delci v središču, pa so atomi ogljika. Deset pikometrov v tem miniaturnem svetu že lahko opazujemo, kako elektroni krožijo okrog jeder atomov. En pikometer med jedrom in elektroni je velik prazen prostor. Sto femtometrov. Tu bi že lahko videli jedro atoma. Deset femtometrov lahko natančneje raziskujemo jedro ogljikovega atoma. Tukaj je samo provizori in ni čisto tako. En femtometer. Tu pa smo povsem v polju znanstvene fantazije. Če bi imeli dovolj hitro oko, bi lahko opazovali pulzno gibajoče težke delce, kot so protoni, neutroni in podobno. Pa tudi sami so seveda zgrajeni iz kvarkov in to je precej divje. 100 atometrov. Kakšen šele je svet kvarkov, teoretičnih sestavnih delov vseh delcev? Lahko stojijo, lahko drvijo z večjimi hitrostmi, kot je svetloba. Jah, nimajo barve, vonja in okusa, sploh skoraj da nič nimajo. Imajo šele, ko so skupaj z drugimi zaželjenimi. In sedaj, ali smo center vesolja, ljudje? Seveda. Kaj pa, če je vsak tudi center, odvisno pač od zornega kota? Ali smo posebno bitje kreacije? Seveda je tudi to možno, saj v svetu očitno vemo zelo malo. Kaj je v ozadju teh meja? Razvoj, anihilacija in novo rojstvo? Morda in zakaj ne? Ali obstajajo kakšne omejitve? Če je vsak lahko center sveta, verjetno ne. Upoštevajte, od zgore na vzdolj smo lahko šli le na minus 16. V ožjem polju 10 na x oziroma minus x smo bili v polju znanega. Tudi naše oko zaznava le ožje polje svetlobnega valovanja. Svetloba je namreč mnogo več, kot vidimo, znanost in na to na pol znanstvena fantastika sta polje zaznavanja razširila do 23 minus ali plus v makrosvet, ampak potem smo se v tem potovanju zaustavili. Ali bi kdo res lahko nadaljeval potovanje še naprej? Poizkusi in povej. In ali res misliš, da smo sami v vesolju? Ali pa smo le del kosti nekega vesolskega velikega komarja? In ne nazadnje, kdo sploh smo? V mikrosvetu smo videli veliko potencialnih sonc, središčnih duš. Ali lahko rečemo, da je vesolje ena sama nivojska sestavljena duhovnost vedenja, zmot, iskanja in beganja, najdevanja, veselja in žalosti,
nepopolnosti ter osamljenosti. Avtor povedi Vladislav Stres. Avtor teh slik ne znam, prijel sem pač preko internetne pošte.